Dame i gospodje, repor terminant sem ponovno na sredi resnice. Gostinci so na nogah. Namreč po zadnjem ukrepu vlade je prepovedano prodajati hrano in pijačo na božičnih sejmih, lahko pa se prodaja pečen kostanj. Gostinci so verjetno upravičeno jezni, kajti odlok je prišel potem, ko so že nabavili vse potrebno. Tudi sama razlaga, zakaj kostanj da, kuhano vino ne, doktorice Logarjeve, je bila, morda bi lahko rekli, milo rečeno, neposrečena. No, ti, ki pa zapadejo v to izjemo, torej prodajalci pečenega kostanja, pa lahko delajo, niso nič krivi, nič dolžni, in jaz sem ta trenutek pri enem izmed njih tukaj v Mariboru. Dobar dan, šefe, zdravo, zdravo. Zdravo. Torej, prišel sem malo vprašati, se ne, da ste vi ne krivi, ne dolžni, ampak vi lahko delate, gostinci pa denimo ne. Momento, Skender. Po baba. Ejak je tu. Ja. Ja, dobar dan, reporter ja, Milan. Dan, dobar dan. Zdravo, prišel sem vprašati, kak je zdaj, ko vi lahko delate, gostinci pa ne? Ja, glejte, kostan je naravni sovražnik virusov, ne? To že je že od nekdaj. In verjetno niste seznanjeni, oziroma to je naše ministrstvo za zdravstvo dobro vedlo. Celo obstaja klinika, tako imenovana Kostanjeva, Keštenja klinik Tetovo, ker zdravijo na osnovi tega naravnega darila, kot je kostan. Ne? Torej imate pa klasično ponudbo tu, ne? Ne, mi smo vedno bili korak pred drugimi, ker je ata pa dedek pa pradedek so pač iz Geštenje diplomirali z kostanja. Ne? Tako da poleg četrt litra, pol litra, litra ponujamo tudi. Kaj boste probali zdaj vse, da boste videli? Ja, pa lahko, no, ampak ne prepovejte. Ne? No, prva taka stvar zraven te klasične ponudbe je kostanjevec. Ne? Kostanjevec, kaj pa? Ja, kostanjevec, to so uležani kostanji so, na nek način so vloženi, oziroma destilirani, pa boste kar poskusili? A samo malo, vi za meni točite v štampelj, vi ne smete prodajati. Ne? Dobro, vse to se je žlico, ne? Je se žlico ali pa se vsipa v sebe, ne? Se ti bi lahko iz škrnicla tudi si vsipa kostanje, če bi bili ulupani, ne? Poskuste. Ja, dobro. Ja. Moram reči, fino, ampak to je baroničevec. Ne, možno je, da pač kjer na obronkih raste kostan, da se je malo navleko, ampak to nima veze z baroničevcem. To so pač koščki kostanja so not. Barva pa je čisto od baronice. Skender, ngarkoj dru. A, kaj vam je, ata? Da, mrn drva naložiti. Po, baba! Druga stvar je kuhan kostan na štajerski način. Torej tudi kuhanega, zraven pečenega. Ja, pač klinčke pa cimet dodamo, ne? A taki, kostan. Ja, dobro. A to pa moram reči, identično kot kuhano vino, čist isto. V bistvu gre za hrano, ne? Ne, ker je pač bolj gosto, dobro, zdaj vi, ker so klinčki pa cimet, mislite, ne? Samo skoraj ni alkohola tu, ne? Skender, ejak je tu! O, mama! Preregešenje! Kaj pravi, gospod? Da narežen kostanje tečnje. Skender, jaj meson! O, baba, pol mamo točen kostan. Točen? Ja, to pač je, tako je ime, v bistvu gre za mus, ne, neke vrste, ne. Aha, zdaj ga točite? Ja, zdaj ga točim, ja. Bi, to zgleda kot pivo. To je mus, kostanjev. Ja, dobro, bom probal. Dobro, zdaj, mislim, če vas moti, da imamo mi tako ponudbo, pol ne rabim zdaj razlagati, ne, mislim. Ne, vse fino, fino, sam sem presenečen, ne. Zadnja specialiteta, kaj je škrniclovec. Škrniclovec? Škrniclovec, ja. To pa je pač, ko to naročiš, vidite, tu te črte v krogu. Ja, vidim. Tu pač v krogu pol hodiš, škrniclovec. To je kostanjevo presenečenje, ne? Ja, zdaj, če presenečenje, Skender, mi ne morete povedati, ne? Sveda, jaz vam bom dal, ne? Ja, samo malo, Skender, to je zdaj plastični kozarec skrit v ta škrnicl, kamor date kostanje. Pa če probam, to je špricer, Skender. Ne, hodit morate v krogu, hodite v krogu. Pol bote okusli, da je kostan, ne? Skender! Kaj mene turme? Po, baba, ja, mora biti. Dobro. Pač, se mi nismo zdaj krivi, ne? Ne, ampak zanimivo, ja, res bogata ponudba. Miro pač jim. Ja, hvala, srečno, torej, da nas zdaj ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.